Čau, folk, je tukaj našemu novemu videu, ki sem se odločil, da mi je zelo kratko za tale zelo dolg video, kot lahko vidite v glavnem. V prejšnjem videu sem vam obljubil, da bom danes igral s tremi naročniki League of Legends, pa branje komentarjev Stio. Vse to bom naredil, še prej bi se vam še enkrat zahvalil za 3000 naročnikov. V bistvu, mi smo imeli včeraj 3000 naročnikov, zdaj, ko to snemam, jih je že 3200, skoraj 3400 že. Tako da je res je noro, res hvala vsem. Ampak, da ne bomo predolgo zdaleč, upam, da boste uživali v tem novem videu. Čau. Ok, in smo not v igri, vzeli je sam cel fucking popolnjo, da se je naložil. O moj bog, nisem igral že fucking leta, nimam pojma, kaj treba delati. Čak nekaj, shop. Ne, kaj s to delam? Shop, to je. Ja, tole sigurno imam. Evo me, no, začel sem z League of Legends, igram Olafa, zato ker mi je to v bistvu najljubši. Takrat, ko sem se še igral, sem skoraj skozi njega igral in sem tudi velika z njemu zmagal in nisto upam nons. No, zdaj vas sam počakam, če se prikaže kakšen sovražnik. Yes, bizgeci, no, v glavnem, zdaj se pobijamo, I guess. Parma te treba minjone, ja, če se prav spomnim. Zgleda, tle ni benga nihok, ali pa se skriva tle v grmovju. Venti te igrci, vse imajo tak pofukan grmovje tega. In ja, jaz kot Olaf lahko mičem malo kol tole mojo skiro, lahko ne, lahko se zabavam. Ah, fuck. Garen, ali Garen. Jebem ti, mi že nam vati fuknu skiro, a? Smislo? Zdaj sicer se mi ne splače se bavati, zelo je že kuj na četku, ampak zdaj pa neče loha, ne. Na četku treba se čim bolj sam, čim več stvari sam dobiti. Pa ne se še takoj začeti pobijati. Ampak kdo sem jaz, da poslušal pravila? First Blood, JTB, motherfuckers. A je, bam ti, pust me pri miru. Tile towery treba full pazati. Fuck off, jebem ti mater. Fuck off, yes. Tak, jaz sem full low sem. Zdaj nekaj kol še niste igrali League of Legends. Mi gor piše, koliko imam life-a. Pač nad mano, lahko vidite vno zeleno črto. Okej, zdaj pa treba sam še tole napast. Run. Yes, komi sem ušel, ampak sem. Je iskiro, bitch. Kaj pa ušen, evo ga. To, mogu bih verjetno še na začetku kupat. Še za enega mi vzela dost narjah malo. Ajde. Pink. Oh, fuck. Hitar, pet. Teč. Se zlohk teleportiram. Ej, to, še en kill bo zdale strni JTB-a. A ja, zdaj pa laufaš, a ne? Pička, sem prit. Ajde. Tep se. Jebim ti mater, ko sem lahko skiro zgubil. Cute. Dej. Ne! Fuck. Run. Fuck, en je šuvan iz igre. En nož. No, jaz ti vrnem za prle, še en kill, nice. Ne vem, o moj bog, še več fucking folka. Ne, leave me alone, jaz nisem nič, jaz sem ti brat, pust me na mir! Yes, no, zdaj sem pa dobil svoj ultra, ki mi je na temule na Olafu full všeč. Vse ga mu porabil. No, dejmo zdaj tole razbitno, ko vam jebe, ma... Sorry, koleč, obljubam, o fuck, dobro, da me še sam enkrat me... Ok, no sem pa porabil svoj ultra. Ajde. Fuck, ujem jo, prosim. Ne, lovit več. Dobre. Fuck, nimam več magical, ko se temu reče. Ja, najbolj da sta res kar fucking dva, no fuck off, spizdičet fucking rečem. Če te rečem, da spizdi pol fucking spizdi, pička ti srana kretenska, ok. Fuck off! Jebem ti, ej. Ja, fuck, no! A kar pustim, da me ubije? Ajde. Fuck, leko je ubil minioni. O, moj bo, kašna bruka. O, pa jaz sem dobil fucking kill, to vas lahko nisem, da se zgodi. Jez, znam pa lahko to stalker, sam da ben ne pride. To je ful pomemben za stoč, zato ker ta stvar dela ful velik škode pač našim. Pa enako teli naši delajo njihovim. Yes, shake day. Fuck, njih več dost. Fuck off. No, si sem dost močen, da jaz ene sam, eno celo vrsto teli pobijem. Evo, kaj sem rekel. Pust naše primirno. Evo, zelo pa lahko, če pa zdaj namo mogel posel pa res odam. Najhuje, da pač samo ta čist navaden melee attack deluje na ti tarete, pač če karkoli uporabim, se nič ne zgodi.
Ajde, stoč ga do konca, priga meče naši zmanjka, priga me, stoč ga do konca. Ne, run. Fulno všeč, pa na začetku so skor toliko močni kot ti lbizgeci, ampak pol, tako, pa ti rataš močnejši, tako full od njih in pa lahko celo vrsto ubiješ z enmu fucking, z enmu zamahom. No, you're going down, sucka, yeah, fuck, off, ne, ja. To, dobro, zga, pa še double kills dobil. Super, no zdaj so pa dva. Spušimo do konca. Ne, recall, ko se... Fuck, zdaj vem, ko narediš uno. Da pokličeš folk. Triple kill, bravo, super. Kill! Fuck, dost dobro mi gre. Ah, prehiter sem govoril. Fuck it. Vsem jaz en super extra jump. Kagat, mislim jump run, kagat ti nimaš. In jaz zdaj grem, hvala lepa, ajde. Ok, jaz sem zdaj te po... Oh, fuck, nič se ne bom. Hotem se dan teleportirati, sam mogu te prvo tebe ubit. RAGE! Zdaj moram jaz te prvo dan prijet. In sem kupil vse stvari, ki jih hočem imet. A si pravi to kupil? Sem to kupil, pa... Dejmo zdaj na tole. Pet, to. Če jaz pravim, ki jim razbijemo ta del tukaj, dobimo neke super ekstra velike tele močne vojačke. Če se prav spomnim, seveda. Res je že leta, odkar nisem igral. Moje sem na zadnje 2.14 igral. 5, prosim. Jaz nime zadel, dobro, okej. Boom! Oh, hello there, bitch! You are so dead! Hudo. Res je zabavna igra, to mi je pa prav žal, da sem z dokaj ta nehal igrati. Moče bi mogel še kdaj. Če ne za kanal, še saj tako. Še tebe mu bu, akva. Prav pa bom, a ne. Mislim, če hočeš, jaz sem benga ne sila, Mikol. A res hočeš umreti, no jaz te premir pustim. Ka, kao, ksta dva me kao loha, kva. Je prav. You can try. Že ti bil pa double kill na redu. Double kill. Fuck off, no ne zdaj na konc, ne zdaj, ne. Ok, neče sem je že v life-u tako dober, kadar... Fuck off, ne zdaj, ne. To, JTB is legendary. Pa vem, majke mi vem, da imam cringe ime, ampak dobro, lej, vse zgodi. Oh, yes. Super. Evo. Victory, woo! Hej, čau Folkir, tukaj bila še mojo novo video, v katerem igram z mojim prvim gostom danes in sicer z Acotom. In ja, bo odigrala en duo skupaj. Dobar dan. Ja, evo. Sam neki, Folkir rekel, da moram... Ah, zdaj pa že šlo, da moram skine pokazati, kjer ima. Dobar, si jo dal na pauzo, če jo hotel videti. Ok, no pa gremo. V glavnem, jaz upam, da nam še kdo z nama. Zdaj z Lord Killom, jaz sva frenda, mislim frenda pač, zdaj se razumeva pač. Sva se lepo pogovorila, pa je ne parkrat, še na enemu njegovemu streamu sem bil, pa je zdaj vse cool. No, saj upam. Ja, nekaj sva se menila, da bi, no, upam, da bova. Ritke si. Pa čunaj, kad so bili prej, ja ne, te što Ben više kupio, pojeli on kupio. Šta Ben ište? Kostkata. Ja, vim kva mislim. A sva sama? Ja, sva. Sam važno da še ja snimam puško, u cijeli uni cirke, ne gledi tebe. Eto, še krv. Sam vidiš ilde, man. Okej, če. Čest, prvi, prviče. A je tu v cerkvi že bil, a ne? Ja. Ok. Kaj krok? Fuck! O moj bog. Se va kar šla, je prav. Ja, evo, da bo zahneviš odmah. Maš kaj še nare odveš? Ej, ar, ne. Sorry. Dobro, nare. Če ga najdu, ti ga pa dal.
videla kar počas okrog. Ja, jeb sam še rad najdu... O, AR sem videl po mojem, sam pridi do mene. Snipe. Tukaj je... Ja, tlej, AR. Metke sem tvoj vzel, zato sem pizda. Počest. Potion, cool. One campfire. Quakele, nač, ok. A sem to jaz naredil, ja, fuck. Čak, alo. Nač. Daj vzem saj bandage, no. Alo, greva še to, se nima ok za zgubit. Mama, leki krog. Ja ne, seba poj tekla. Daš si lepo na auto run, pa sam čakaš da kje... Ne, kojegemo to malo. Ajde. Ok. Pa pa kar začne malo. Prid sam tle gor bandage pobratej, bro. Jaz ti jih ne moram zelenest. Ok, kvazi jaz tle točen ne nucam. Ok, takole bomo. Sniper, takole, evo ga. No, jaz sem vse stvari, ki sem jih rabil, sem jih dobil. Še me ima materijala. Kje pa je bandaž, kje so bandaž? Jebeš v ne bandaž, a je gor so. Dobro, jebeš, smam da služim. Ja. Ok. Malo še šprintam. Ne moram se odločiti, ab zelo je nabiral. Ne in če vam cajt za materijal nabrat, no. Mal ga bom tog, da ga mi je okoli 200, saj če res kdo tako pride, kaj res odzad. Ne pozabi ciljati modre krokce, aco. Kaj? Ne pozabi modrih krokcev ciljati. To za tebi pisal skozi na video. Ma je, me dobro, zdaj so, mislim, do zdaj so neha, zdaj ta video pa spet, zdaj sva mi da to omenila. Kaj to možeš, če ti na internetu rečeš, ne tega delati, ne mački zabiti petardo vrit pa fucking pržgat. Bo to si začel delati in zdaj, ki sem jaz to rekel, pričakuj pa ohen mrtvih mačk po cijem ekranu. Ne, dej, jebeš to bajto, pet okrog. Upam, da so vzel bandaže, ki bo zelo rabila. Imam 10, zelo 10. Dost bo, ti sam... Ne, pa se zajba, mogu po krok laufat. Prid, to sem brez izja postavil, da nam oskrbil, da je kdo tle. Fak. Tako, vsakič, ko pomislim, koliko cavita bom tale video uploadil, me srce zaboli, tako. Čist malo umrem not vseb. Če tako razmišljam, ok, jaz snemam tako 3 Fortnite igre, a ne? Iz tega dobim eno uro ven, a ne, kaj zeditam, ne, pa če postavim eno uro, pa kaj zeditam, dobim ven okoli 6 do 10 minut, a ne, odvisno koliko je zanimiv. Zdaj pa tako, zdaj pa nam editov, a ne, kaj se mora vse videti pa vse slišati in bo vsaka igra trajala okoli 20 minut, zaprav 3,5 ure, pa še ene 10 minut tale, a zmes 3 ure rekel. Ja. V glavnem... Aj, kakšen taktikal, da ima pa pa. Ne, jaz sem sam zase. V glavnem, jaz tako 10 minuten video uploadam, fucking 1 uro pa pol. Zdaj tako pa 1 uro dolg, ne vem, verjeten, en cijel vikend. Drgat se je dost bliz kroga, zdaj lahko malo usporiva, malo naber materijala pa to. Dobar, izbira bojim taktikal. Jaz ga nis, jaz nisem ben ga niti videl, mislim sam razen tega, kaj ga imam jaz, no, sam tega ti ne dam, kaj je moj. It's mine. A si drač gledal, kdaj je moj angliški kanal? Ja, skoj, pač prej si njega gledal, ano, smo še na naši šoli. Kaj šuva ni šole, kaj smo se drl, JTV. Kdo te pa pomaga one muzike sestaviti pa to? Kva, kdo me je kva povabu? Ne, pomaga sestaviti. A ja, en ka se ukvarja s temu, Dubjack smo ime. Drugač ima tako na iCloud, ne na iCloudu, kjer bo da smes, na SoundCloudu ima tako full svojih muz, tako.
En naš učitelj iz naše šole je rekel, ta se pa, pač ta fant se s tem ukvarja in jaz tako, fak, jaz bi to rabil, sem zih je kar nekaj, a ne, to kar dela. A ne, zih ni dober, ampak pol jaz tako grem pač poslušati, a ne. In tako res sem bil tako presenečen. In pol sem ga pač... Merry Christmas. And Happy New Year. Ja, besedila sem jaz napisal, on je pa musko naredil. Gor je še čest. Čak, alo. Ha. Fuck. Ne. Kaj je bilo noč? Noč pojma tenga. Fuck, ška sem jaz puštil Haunted, zdaj sem se spomnil. Heavy shotgun, joo. Zgod se jo pa tam pustil, sem slišal, da si rekel, da jo imaš. Po nesreč, joo. Okej. Sva laufala okrog. Greva v Cold Dusty, a ne sko... Sva laufala okrog. Ja, se to. Kje? Što ima auto, ko je to? Ne, to ni tactical, tale je, brst je po mojem. Ja, ta nova brse pa najjače. Southeast. Nam ga nikoli zadev, brez veze. Imam snipe, imam snipe, bom probil. Mislim, kaj ga s handcannonom šle. A gre v dusty, a gre v kol? Pej varaj v kol, jaz ne bi lih tvegal. I bi ti sam rad najdu, da imaš še en tale. Tactical. Tactical. Imam pa tole na blizu. Tam ni nič, nič ni not, sem šel pogledat. Mislim, nič pametam ga bil je un, ne morem zapomniti, kaj je bilo. Fuck, a naj en strela. Skipa. Nijem pojma, iz desne. Ga sem videl, ker si ti gradil za gor. Ja, se zihno videl. Čak, iz kje ta zadev? Ful ma, nič ni vaj. Oh, fuck, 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 fuck. Dobro, šta pa to žije. Je, benti. No nič, hvala za igro, škoda, ker da kratka. Pa še kdaj je, prav? A je, tam je, sploh več ne sliš, super. Kam gre? No, povej, kam gre. Ne vem, Pleasant, ne vem. Pleasant Park, možno. Ok, Ne, še kva razmišljam. Ma ja, ne gre v Pleasant Park. Sem mišljal, bi šla v Tilted sam, brez veze. Ja, gre, pa gre v Tilted, tudi. Ja, ne, še kva sem spogotov, da pač... A ne, verjetno so mi dva tako, da zdaj igra pro takim, ki so skup, da je en na kompu, pa en na miški pač. Ja. Mislim, ne na kontrolerju, a ne. In je pa malo tako scena, a ne, če jo... Če gre ga to z miško, na te. To je pač mislim. Je dober, ko navadno znaš. Je dober, po navad je sam. Tako no. Lej, ti povej kam pa kje greva, pa tako si si ne lej. Okej, okej. Zdaj sva kle. Mislim, zdaj malo prepozno, da se zdaj izmišljava. Jaz sem guys in JTB here. Ja, JTB here. Aj, ne, Jure, počal. Ja, ne, sve sem še krsan, JTB. Fuck. To so ja, to so tem. Dobri stari cajti, pa to svem. Takrat, ker sem bil še dober youtuber. Evo čest. Tak je. Ja, no. Kom to biš nadal sebo? No, vem, ene 100 do 150 ponavad.
Niti pote što tu vidi. Evo, gledaj, jedan je pred meni. Kje? Pred meni. Aha, sad sam vidio tam da je neki bloja. Gledaj, motor. Gledajte. Aha, vidim ga. Tako sam shield pio. Zadio sam ga enkad. E, če imaš še kakšen shield za me, brot? Imam enega, to nema gleda. Ej, snajpnu me, majke mi. Ja vidim da te da ja. Snajp, majke mi da. Da reš me, help. Dobar, dobar, sam reš me, sam reš me. A te hiljam, to je dobar. Dobar, me. Ja imam bandaže, pa te malo baš. Dobar. Dobar, sve to mam da reći. Dobro, dobro drapi materijal da gijem. Materijal, jesmo sam tu. Dobar je. Opa, sam se uzio bandaže. Dobar, mi se vore da gijem. Na, me ih. Mislim, ih mam ja, thanks. Ok. Še malo rabam. Češ ko kr... Kar zmanjkal me je, sploh nekaj, sem res me dobro zadel, ko sem jih laufal. On po mojem ful nekam builda, če jaz prav vidim. Dobro, tako ga namam kol zadel. A ja, fajn, nijem. Čak, daj počak, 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 počak. Zgoraj s to naredil. Ne, so vse en. Jaz tam le dal. Iz nord. Mislim, da nijem šodbe na stari. Z leve. What the fuck, jebem ti snajper nikam. Kako je fuck, ali je to? Gaj, jem pre men. Moram neč, da nijem šodbe na stari. Ja, fajn, daj tega. Fuck, stari, neč ne moram, pa čaj smet. Kaj je? V zapor gre vas naštimo, a ne? Ja, se se začul, se začul. Aha, sorry. Sorry. Dobro, ok, upam našo vri folka z nama. Jaz imaš pinga. Jaz imam pinga... Fakr... 260, ne vem kva se dogaja. Jaz imam... Jaz sem isto. Ne vem, tu nekaj narobe. Vem ja. Ampak dobro, ajš kva, meni se zgleda, da dela čisto normalno, tudi da mogoče sam piše tako, ka meni nič ne lega ali pa kukorkoli, da bi zaustajala. Ne, pa pač ti gre, pa ti gre malo tako ena. Ne, meni ne. Meni verjetno sam piše. Dobro. Ori, če bom slab, sam meni lega. A ja ne, sve sem navajen, sve sva že enkrat igrala. Malo se vidi, malo zaostaja, ja. To prej ni, ne vem kva je zdaj scena. Če pobliži. Jaz mi dobro nikam, pa sem inače ne vidi. Jaz vam samo headcam. Mhm. Čak, jaz moram malo sam tega le spit. Deva kle samo vse zdropat, pa je to to, ne? O fuck, veš koliko je težko zbuildat tog pinga, kdaj pa kdaj se postavl, kdaj pa kdaj pa ne. No dober, se ušel verjeten stran ping. Mislim, zagleda... What the fuck, no. E, se už poj videl, ko už gledal video, jaz tako nekaj poderem, pa se podere tako šele čez par sekund. Ja, jaz ti dam loh... To. Vse šlo zelo stran. O, moj. Jaz pičke, ne moram se nikaj. Ja, se meni sta, da je ba... Nekva je scena. Vse jaz imam feeling, da je šlo stran zelo malo. Pač ping. Ej, gre jaz zdaj proti sem goraj, prav? Dobro, še sem en ping malo spušal, zdaj ga ima manjka prej. Igrem sa...
Če le jaz tako, so še dopoje na video, jaz tako premaknem tako za eno stvar, pa se premakne tako šele čez 2 sekunde. Kaj za eno... Moj pok postavil sem te. Zdaj pretvorta še krumnega. Moj bog. A ušti vzi včas? Ja, mislim, probam. Da si ti ga pustil. Se vem. A kako pa mi ne želi? Ja, itak. Jo, že imam. Jo, jebote ping. E, tam ćeš vzi imaš uno, imaš puško. Rabi ženska. Ne, ni treba, hvala. Ja bom rabo jedin ćeš mi upaj kašno, ćeš dobu še kašno tole. Ja se se počas puša ping. A pinga? Ja. Pač kako ka narez da ga, da imaš malo pinga? Ja. Ja vem ja. No ka? Kupaš boljši internet. Mi je zdel, da je internet pol. Se je. Se inter... Ja, razporaz. Jaz nisem bil pol. Če mi je fakt. Ja, se vem. Se, kjer internet pa imate vi? Pa mi imamo pa zdi nogo na tega, ker nam je... ko so bile strene pa to stranje, pa nam je malo... Nečem. Aha. Noga nam pa, če začasno imamo noga, pa ne je kjer ga pa. Mi imamo pa Siol. A, bi imamo tega. Ja, seveda, se zato... Zato... Moj bo, kaj kakšen je ta Siol? A ste gledal on video? A ne, mogoče še ne, to ni zate. Alo, s čem snimaš? Snimam z... Fuck off, trenutno snimam s temole. Shadowplane, kaj ga dobiš... Ko to ne moreš graditi tog pinga, o moj bog. Shadowplane, pač to dobiš zraven te grafične kartice. Če imaš še Nvidia. Nvidia. Ja, se draž lahko prašaš, če ni tako... Kva, zaljubljen? Kaj, ne, v kolikere stvari mi moraš prašati? Ja, jaz predlagam vsem OBS. Zdaj, kaj tako... To edit da z OBS-om. Ne, to ne. Pa če... Jaz imam OBS. Pa te... Ko snimam... Pol, ko pogledam video v full hiter. Sam pa ga... Da ga pospeši. Ja, lej, jaz sem pač pogledal na... jaz sem pogledal najboljše nastavitve direkt za Fortnite, ampak delajo te nastavitve praktično za vse. Okej, a mi je vstavljeno. Okej. Ja. So, ej, ful sta slaba, ful sta slaba, sploh slični. Ne, ni šel, mislim, je šel, sem ga na vdobu. Kaj imajo, kaj imajo? Sploh ne moš nad zadet. Ja, zakaj pa ne? Evo. Še 100 FPS-a pa je bo ubila. Dobar, nimaš pojma. Ja. Čak, samo. To rabim. A ti lahko tale mediki tu vzel mogoče? Ja. No daj ga, prosim. Logo vzame zar mene.
Ne, men ful pomal pada. Sem sploh ne moreš graditi pa zaradi tega. Evo, še mene tudi padl. Na 250. Tu je pa čist mal. Pa? Nač. Pač tu še zmer ful velika, ne? Vem ja. Nekam na sredo mora zdaj. Jaz ga imam isto kot ti. Mislim, to ni nice. To je grozen. Fuck, če sploh ne moreš tako, kaj se ne odziva nač. Ampak dober, si ti da se dobro ubila, pa je v redu. Ja, onga kaj je bil, tizga, veš, onga kaj drugega sem jaz hečak. Hmm. Ma ne, sed imel kakšen predlog, kva ploh naredila, da bi zmagala, če nekaj imela toliko pinga. Zdaj, po mojem, najbolj, da se nekam ustaliva. Ja. Mal naber materijale, no. Ja, se jaz ga imam 600. A ja, sorry, jaz ga njima. Pa ga nam, 600, ga dam, kaj ti ga dam. Ok. Sploh ne moreš graditi, no. Jaz le mal problem za sceno graditi. A zdal? Všeč mi je tvoj skin drgač. Hvala, hvala. Nem kupu, pa to pa je Metal Pass. Hmm. Skrbi nečno. Jaz sem pa... Zadev na giveaway. Kaj? Zadev na giveaway. Kjermo? 1000 boxov. Od enega mojega, tvoj prijatelj. Ej, zanj sem tako, od enega... en mi je napisal, dej prever moj kanal in pač sem jaz skoraj rekel, ki bom preveril pač kanal. In tako pač, sem videl, da je on skup s tabo igral, samo on igra kar na telefonu. A Jančič plays? Ne vem, mogoče. Ampak to ni bilo dolgo nazaj, to je bilo tako včer. Ja, ja. Kaj naredil tako ta zadnj video ali na izbrišen kanal. Ja, jaz sem bil sam tako, dej. On je tako slab. Jaz če igra na telefonu. Jo, niti ne morem sploh krokce odsilati. Jo, ne morem s njim upingo, majke mi. Moj bog. Koliko je pinga, sploh nič ne moreš. Ne, škoda mi je, kaj imam tako res dost dobre stvari, a ne? A, ja, ja, sem, sem tudi. Ja, ja, slišam. Sam kje? Kje? Bog pomaga. No, ne moram niti graditi. Nimam brat pojma, jaz noč ne vidim. Evo, zdaj pa en headshot. O, moj bog. A, vidim na gori. What? Meni je tak zalegal, da ga zbog zadeli. Same. Ok, naredil sem. Ne, naredil sem live. Skol, hefa sem zbog. Fuck, no. Dobar, si cool. Hvala za igro. Ja. Dok video. Alo. Ok. Kva? Če prej sem jaz, kaj že, on mu, te drugi mu, jaz nisem vedel, da on za hribu. To je za drvešo, on ga na hribu sem jaz. Ja, se vem, se stok pinga itak nisem mogla nič narest. Sej. Dej, Zdaj si končal video. Nisem še, zdaj grem ven iz tega lepa outro naredil, aj prav. A priješ nam tukaj? Ok, bom pršil. Ajde. Minutka. Ne, priješ na moj partij. Ja, bom. Ok. Ajde, čau, čau. Dok video, a ne? Ampak ste si ga zaslužili, ker ste bili toliko dobro od mene. V glavnem, hvala res za ogled. Se vidimo zlohma v naslednjem videu. Čau. Pim, pim, pim.